Dobar dan. Dobar dan. Pozdravljeni na pogovoru okrogli ravni mizi z naslovom Ženske delajo film. V najavi tega pogovora so organizatorji zapisali, da se končno zdi, da se filmska industrija pri nas odpira enakopravnejši zastopanosti spolov. Če zamerilo vzamemo, kot to pogosto storijo, število žensk, ki so v tej državi že režirale celovečerni igrani film, in če potem upoštevamo še dejstvo, da jih je med njimi že nekaj, ki so po prvencu režirale še kakšen celovečerni film in da te avtorice prejemajo čedalje prestižnejše nagrade, bi res lahko rekli, da smo v zadnjih 20 letih prehodili zelo dolgo pot. Zelo pa me veseli, da te poti tokrat ne bodo komentirale samo režiserke, temveč sem danes tu v bolj pisani ženski družbi, v družbi vsestranskih filmskih ustvarjavk. Če začnemo na onem koncu, z nami je Maja Doroteja Prelog, filmska režiserka in scenaristka, ki se na tem festivalu predstavlja s svojim celovečernim dokumentarnim prvencem. Zraven nje sedi Sara Gjergek, montažerka in tajnica režije, lanska prejemnica Vesne za montažo za dokumentarec Duhovnica. Potem je to Urša Menart, filmska režiserka, scenaristka, zame od pol sestre naprej tudi igralka. In Ida Weiss, producentka z preobsežnim opusom za naštevanje vseh projektov, tudi prejemnica Vesne za najboljši igrani film leta 2020 in producentka filma, ki ga bomo danes še omenili, ki ga štejemo za enega od tistih pomembnih mejnikov v zgodovini slovenskega filma, kar se tiče prepoznavnosti žensk. Moje ime je Polona Petek, sem predavateljica oziroma visokošolska učiteljica, kot temu rečemo, predstojnica katedre za filmske in televizijske študije na AGRFT, katedre, ki je matična katedra študijskega programa filmski in televizijski študiji, v katerem izobražujemo bodoče teoretike, publiciste, kritike, zgodovinarje, pedagoge, skratka, vse stranske raziskovalce filma, ki morajo imeti oči vselej uprte tudi v vprašanja spola. Tako, kar se tiče upodabljanja spolov na različnih zaslonih, kot tudi zastopanosti spolov v različnih filmskih in televizijskih oziroma s filmom in televizijo povezanih poklicih. Sara. Veliko krat slišimo letnico 2002 kot veliki mejnik v slovenski kinematografiji. Letnico, ko je na platna prišel Varuh meje, prvi celovečerni igrani film, ki ga je v Sloveniji režirala ženska. Kako to, da gre za tak prelomen dogodek, da velik mejnik zveni montažerki, torej filmski ustvarjavki na področju, ki so ga na slovenskem od drugega daljšega filma naprej krojile predvsem ženske? Meni je v bistvu zmer zanimiv, se mi zdi, da ko se tako pogovarjamo med samo, zmer nekako rečemo, kot da se v bistvu zastopanost pri montaži ženske pa kar dobra. Ne? Ampak v resnici, če se res pol malo poglobiš, vidiš, da ni bilo zmeri čist tako. Zdaj mislim, da smo zelo v redu, no, tako če bi gledala mogoče zadnjih 10 tudi na faksu razmerje. Ampak ja, pol si kar šokiran, če tako malo svetovno pogledaš, je pa res v bistvu dejstvo, da na začetku smo bili zelo lepo enakopravni, ampak potem pa, kakor se montaža v bistvu ni tretirala kot neki samo tehničnega, pa skoraj malo nepomembnega več, potem je pa to sam strmo padel, ne, na stran moških. Tako da, ne vem, ja, včasih si bolj kar malo šokiran, ker se mi zdi, da ne čutiš toliko zelo tega, ampak pol, ko pogledaš ti številke, vidiš, da mislim, si mogoče negativno, no, presenečen.
Drugače pa ne vem, jaz imam dobro izkušnjo. No? Se mogoče tukaj tudi pozna, da je bila tudi ena mojih glavnih mentorc na faksu, Olga Toni. Ne? Pa tako kot pravim, prv za mano je res veliko punc pršel, no? Tudi na faks. Tako da jaz bi sigurno rekla, da sem se učila od obeh spolov zelo enakovredno in da še zdaj, ja, velikrat slišim, no, da naj bi pač ljudje v tem poklicu kot zelo pomembne tretirali ženske. Pa tudi dejstvo je, da veliko pomembnih režiserjev je imeli ženske montažerke, samo se pač takrat preprosto ni o njih govorila, ampak tudi mogoče še iz drugih razlogov, no. Ampak, ja, mislim, zmeri smo bili itak bolj v ozadju, no, pri montaži, ampak zato se mi zdi, da mogoče pa tudi pri montaži ženske lažje mogoče kdaj pridemo do izraza glih za to, mogoče ta ironija, ne, ker smo mal odmaknili več čas. Ja, profesorica Olga Toni je bila v bistvu prva ženska profesorica na oddelku za film in televizijo. A je bila na tak način tudi tep predstavljena? Je bilo to ta podatek nekaj, kar je bilo v zraku, ali ne? Ne, jaz ne bi tega rekla, ampak se mi pa zdi, da smo definitivno čutili, da je bila pa mogoče med bolj zagretimi, pa zdaj ne vem, ne, a mogoče glih zaradi tega, tako res je veliko časa, no, za nas vzela, tako da jaz tudi cenim to, no, se mi zdi, da se je res veliko ukvarjala z nami na začetku, pa da se mi zdi, ja, da je bila zmeri tudi malo tako, da imamo Sara, da še ženske malo pokažemo moškim. Rekla si, ne, da na začetku je bilo več žensk med montažerkami, potem je prišlo do padca, ko je ta poklic, pa ta vloga v filmu postala vidnejša, da zdaj je pa spet boljš. S čim pa to povezuješ, da je zdaj spet boljš? Mislim, nasplošno, ne, se zdaj pač to več govori. Te enakovrednosti, ampak jaz, mislim, predvsem sem se nanašala, se svetovno se ni še toliko zelo popravilo, v bistvu, ampak se mi zdi, da pri nas v Sloveniji je pač ta sreča, se mi zdi, no, da smo zelo, ampak če bi pa zdaj striktno na montažo se navezala, se mi pa zdi tudi tako, da zdaj je pozitivna stvar tega, da se mi zdi, da včasih se je montažerja tudi zelo pač s tehnologijo povezvali, ne, eno obdobje, zdaj pa se mi zdi, da se itak vsi zavedamo, da že vsi toliko pač nekako osnovno obvladamo te programe, da se tega potem ne tretira več toliko zelo moško. No, jaz bi si to tukaj mogoče drznala reči, da je tudi tukaj malo ena paralela, kar se same montaže tiče, no, ker so recimo, da zdaj te programi v narekovajih že toliko zelo enostavni, da ljudje nimajo več nekih teh predsodkov, da ženska pa tega ne bi znala. Ne. Ker sem pa tudi že to slišala, tako da si kdo vizualno ne predstavlja, da si ti v takem poklicu, čeprav bi si, da, mislim, čeprav je to mogoče nenavadno slišati, pač zdaj v tem času, ampak ja, no, se mi zdi, da si ljudje kdaj še zmer ne morajo pomagati. Ida, kak je pa svet producentov? Tudi to je recimo, ne, področje, ki ga na naši šoli od začetka tega študijskega leta vodi ženska, profesorica Jožica Šmit. In med sodelavci, ki pomagajo pri pedagoškem in produkcijskem delu, tudi prevladujejo ženske. Ne? Ampak leta 2018, ko je Nika Gričar, ki sem jo prej videla v predverju, ne vem pa, če je prišla zdaj v dvorano, 2018 ga je za Slovenski filmski center izvedla raziskavo o zastopanosti oziroma enakosti spolov. Ne? Danes malo pobrskala, zjutraj doma sem našla tole publikacijo, zelo dragocena reč, še danes. Ne? No, ona je takrat za področje produkcije ugotovila, da je moških med producenti kar 77%, žensk pa samo 13%, kar 10% vprašanih se je opredelilo kot spolno mešanih, oziroma zdaj bi verjetno rekli nebinarnih. A se je v teh dobrih 5 letih od takrat kaj spremenilo? Korona, vprosti, spolno mešana kategorija tam not pomeni, da sta so ustvarjala moški in ženska, da sta ni bilo. Ok, hvala za popravek, super. Pomemben po mojem je. Ja, razumem. Jaz zdaj točno ne vem, kakva je statistika konkretno recimo v našem društvu.
slovenskih filmskih producentov, ki ima določene omejitve pri članstvu. In je v tem smislu selektivno, ker ne bi združevalo producente, ki so producirali samostojno ali v koprodukciji vse celovečerni film. Tako da naša predsednica Petra Vidmar je tukaj, mogoče ona lahko glede same statistike pove. Drugač pa brno smo ta trenutek skoraj 50-50. Ja, jaz mislim, da se sigurno zvišuje delež producentk, recimo, če se zdaj samo omejim na producentke, ki delajo v filmski produkciji. Zakaj? Jaz mislim, da tudi je pač to, da se ta prostor generalno odpira in da je pač to, ne vem, eno delo, ki je po eni strani zahteva veliko nekega in fokusa in zdržljivosti in natančnosti in vsega tega in mislim, da tukaj pač smo mogoče ženske malo prednosti, no, kar se takih nekih lastnosti tiče. Po drugi strani je pa tudi zelo kreativno. No. In mislim, da pač se bi rekla, da marsikatera ženska, ki jo nekak zanese v filmske poklice, da je to eno, pač eno področje ustvarjanja, ki je, se mi zdi, da tako. Ker ženske znajo zelo dobro delati. No. Mislim, da tudi mednarodno, da je veliko, ne vem, v glavnem moji vsi partneri so nekako vedno ženske, koproducentke. Tako da, misliš, da znajo ženske to zelo dobro delati? Mislim, da glih zaradi tega, ker pač to delo zahteva, mislim, določeno balansiranje enih mnogih raznoraznih psiholoških profilov, ki sodelujejo pri filmu. Zahteva veliko ene zdržljivosti, zahteva pač določeno disciplino in določeno potrpljenje. In mislim, da so to neke karakteristike, ki, ne vem, mogoče nekako bi rekla, da so bolj, ne vem, zdaj po teorijah, izkušnje, ampak bolj zdaj, tako. Tako. Je pa po drugi strani tudi zelo ustvarjalno in kreativno. Po tretji strani se mi pa tudi zdi, da ne vem, pač ženske, ki nekako kombinirajo tudi materinstvo in vse skupaj, ne, da pač je to recimo tisti profil na filmu, kjer je to mogoče lažje kot na profilih, kot so recimo režiserke ali pa snemavke ali pa recimo te poklici, ki so izrazito vezani tudi potem na snemanje, na set, na pač ta zelo rigorozen sistem na samem snemanju. Ne. Še posebej dolgostaznih projektov. No. Kaj pa ta izkušnja, ki jo je prej Sara nakazala, ne, da se je dogajalo, se še zdaj kdaj zgodi, da nekdo recimo pri montažerki izrazi dvom, ne, a to bo res tehnično dovolj kompetentna. Kako je pa s tem pri producentih? Ti imaš kar nekaj let izkušenj, ne, na tem področju. Se ti je zdelo, da se je kdaj dogajalo, se še vedno kdaj zgodi to, da bi ob ženski producentki se, ne, pri njenih sogovornikih pojavil dvom, češ, a boš zmogla vse to obvladati. Bi to vedno. Bi moško roko zraven. To je pa še vedno prisotno. No. Uh-huh. Mislim, jaz mislim, da ko smo varuha me delali, so v ekipi padale stave, da pač tole ne bo šlo in da to te dve ne bosta speljali. To se je nanašalo seveda na Majo pa name. Zdaj pač te take stave več ne padajo ali pa vse ne padajo tako, da bi zvedli za njih. In je pa mislim, da dejstvo pač čist
Ne vem, mislim, se mi zdi, da tako, če gledam 20-25 let nazaj, da se je ta mentaliteta kar spremenila. Mislim, tole pač konstantno to neko zaveščanje in te pač odpiranje teh tem je prineslo pač določen čistko kulturni napredek, v smislu, kako se gleda na žensko na takih pozicijah. Se mi zdi pa, da je vedno, mislim, kar se tega samega tehničnega aspekta tiče, ne vem, jaz pač vem zagotovo, da marsi od katero od mojih moških kolegov nima blage veze o nekih tehnikalijah, ki jih recimo predvsem naša predsednica v nulo vlada, ne, mislim. Tako, tako da jaz mislim, da kar se tega tiče, se tukaj hitro pač zaprejo usta. No. Je pa tale nek pač tak... jaz imam občutek, no, da se je ta, generalno ta kultura malo spremenila, no, do ženska, ali je pa to samo zato, ker sem se jaz postarala, pa me več ne gledajo kot... 25-letnico in novinko, tako da to je, se mi zdi, tudi mogoče vprašanje za mlajše kolegice, ali imajo občutek, da jih pač tudi ne samo gledajo pokroviteljsko, ker so mlajše ali ženske ali kaj tisti, ne. Je bilo pa to, ko sem jaz začela, je bilo to zelo prisotno, ne. To so bile pač konstantno neke kako slovenska beseda za dopacivanje. ampak ne vem, se mi zdi, da pol pač enostavno eno tako ignoranco do tega razviješ in neko tako trdo kožo, da se sploh več ne, mislim, sploh ne registriraš več takih takih unih, ampak je pa, se pa spomnim, da pa, ko sem prvič to doživela, da je bilo grozno neprijetno. Ne. To se pa zelo dobro spomnim. Ne. Tako da ne vem, se pravim, jaz, meni se to več ne dogaja, zdaj pa se pravim, ne vem, ali zaradi tega, ker mogoče že toliko časa delam, ali zaradi tega, ker pač sem prišla v določena leta, ko se to več ne spodobi, okay. Ne vem, ampak tega je bilo precej včasih, ja. Z Uršo sva se po poti sem pogovarjala o tem, kak temperament mora imeti ustvarjalka, da razvijala, oziroma Urša razvijala teorijo, ne, da v bistvu se zgodi ena ravna selekcija in da samo določeni temperamenti uspejo to preživeti in ostati in ustrajati. Ne? A boš mogoče kaj pokomentirala to? Ne, imam sej upam, da ni več. Upam, da ni več tako, ampak malo sva se hecali. No? Sam se mi je zdel, da je meni zelo pomagal, ko sem jaz začela študirati, pa malo sem bila res tako, takrat je bila kar ena punca na leto, če sploh, pa jaz sem bila res 18 na akademiji, mislim, da je še Barbara Zemlič nekaj pauzirala uno leto, pa so bile sam dve na režiji in je bilo tako malo, aha, vsi iz televizije so malo, tako na akademiji nikoli ni bilo pravzaprav res čuden ali karkoli, pa prideš delati na televizijo, pa že vidiš one stare mačke, ko so neki, ja, kakšne režiserke, pa jokajo, ko pridejo k nam na vaje. Pa sem že takoj poštekala, imam to srečo, da sem dosti flegmatična po naravi na nek način, tako mogoče kot ti, da na tak način tudi jaz hendlam in sem že takoj poštekala, da se pač ne smeš pustiti, niti sprovocirati in da sem treba ignorirati take. Mislim, se tega je pol bilo vedno manj, ne. Tudi na filmu v resnici nisem imela takih izkušenj, bolj je bila televizija, tako leglo se mi zdi, takih in podobnih opask. Ampak ja, pol sem se malo zamislila nad tem, da mogoče nekdo, ki je bolj občutljiv ali pa nekdo, ki hitreje reagira, bo v bistvu sploh neka ženska, no, v mojem poklicu se težje verjetno prebije čez to... čez te v resnici čist nepotrebne ovire, a ne? Ker moraš, ne vem, nek profil osebnostni se mi zdi, da ti zelo pomaga pri tem. Upam, da ni več tako, no? Ampak takrat sem prav začutila to, da pač kakšna moram biti, da bom nekako uspela v tem poklicu delati. No? Maja je zdaj le kimala. Ja, zaradi tega, ker se z veliko stvarmi, kar si povedala, poistovetam. Moram reči, da jaz imam to srečo, da
Sem prišla na akademijo, kjer je že bilo pred mano ful režiserk in nisem imela tega občutka, da moram biti določen profil človeka, čeprav nasplošno imam nek sindrom vsiljivca in se pač počutim tako pač sindrom vsiljivca, da pač te bojo glih kar razkrili, da v bistvu nič ne veš, nič ne znaš, ampak to je moj osebnostni problem. In tudi čas, v katerem sem jaz začela študirati in nasplošno družbene spremembe so pač spremenile družbo in nikoli nisem imela nobenih slabih izkušenj na filmu z izjemo televizije. No. Na televiziji so res bili ti komični momenti. Mislim, da smo lahko ful vesele, no, da se je tako svet obrnul. Pa mislim, da tudi mlajše generacije so vedno bolj odporne in outspoken in ful je ženski. Ma ja, pa občutljive tudi na te pač. Ja, hiter izpostavijo, ne, ej, to pa ni cool, to pa ni v redu, ne. Veliko je ženskih direktoric fotografije, montažerk, režiserk, producent, mislim, da je to sam voda na mlin dobrim ustvarjalkam. Jaz bi pa samo mogoče to dodala, ki si glih omenila ta sindrom vsiljivca, no, veš, ker to se mi zdi, da je, ker si tako poudarila, da je to tvoj oseben problem, ne. Mislim, jaz mislim, da je tu za podčrta, da to ni tvoj oseben problem, ampak da je to problem mnogih žensk. In ko sem jaz to ugotovila in hvala Bogu hkrati tudi ugotovila, da je to pač nekaj, kar je zelo prisotno pri ženskah, ustvarjavkah, sploh na filmu, pač kosta občutek, ne, da v bistvu, ne, itak, ne, to je vse po sreči, da si zdaj pač to naredil, kar si naredil, ne, pa da možeš zdaj biti ful hvaležen za to, da si sploh kaj lahko naredil, ne, pa tako, ne, mislim, stalno te neki občutki, ne, ki sem jih jaz tudi imela, ki sem imela, ne vem, že kup filmov za sabo, pa sem imela še skozi problem reči, jaz sem producentka, ker sem je zdel, da jaz si sploh ne zaslužim še tega naziva. Ne. Po drugi strani, kakšni moški kolegi so sproducirali glih kar en kratki film in so tako suvereno, tako je bil članek, tako je bilo jaz producent. Ne. Jaz pa tako nekaj, ne, skozi to mamlam, ali sem, ali nisem. Ne. Mislim, to se mi zdi, da je problem, splošni problem mnogih filmskih ustvarjal. Ker je ta sindrom vsiljivca, da imaš občutek, da si itak to neč, ne, to se nekaj posreči, se ti je to zgodilo in si lahko samo hvaležen. Ne, da, jaz, ko sem začela študirati, nisem mislila, da bom igrani celovečerni film kdaj naredila, ker se pač to ni delal. Pač Maja oziroma vidve sta naredile film, pa potem je bila Hanna Slak dost hiter. Ampak to je bila tako bolj izjema kot pravilo, zato ker pač sem pol videla, kakšna je Maja, valjda bo ona prva to naredila, mislim, kdo pa druga, ne, eno tako smo rabili. Jaz pa nisem taka, ne, jaz sem pa bolj tako soft na nek način in jaz sem mislila, dobro, bom imela srečo, če bom tam na televiziji lahko kaj delala. Tako nisem niti pomislila, medtem ko marsikdo od mojih kolegov, pač fantov tam, pač mu je bilo to samo umevno, valjda bom delo filme, halo, zato pa študiram režijo, veš, in je tako bilo, ne vem, to je to mogoče, no. To je ista ta, ne, ampak to ni, da je treba na glas povedati, da to ni osebni problem, ampak da to nekje prhaja, ne, in da je to res, mislim, nekaj, kar mnoge, tudi tako v mednarodnem prostoru ženske, pač, ne, izkusijo in imajo res ta zelo močen ta sindrom vsiljivca in rabijo leta in leta, da grejo preko tega in da se pač postavijo suvereno s tem, kar znajo, s tem, kar so naredile in tako, ne. Ja, jaz imam tukaj mogoče še sam eno. Pol leta nazaj sem prvič mogla tako neko, dajmo temu reči, predavanje narediti, ne, in pač seveda sem bila ful živčna in spet ta sindrom problem. In sploh nisem vedela, da sem se očitno nekaj tako malo opravičila med predavanjem, ampak čist tako, ne, ko govoriš, pa
pa pač kar zleti. In potem je prišla ena prijateljica, montažerka do mene pa rekla, Sara, kjer moški bi se pa še upravičil, kaj ti pa tle ni bilo jasno. Tako da samo to kritiko ti nam, da nikoli več ne tega narediti. Tako da ja mislim, da imamo vse to. Ampak tak, ne, protistrup za ta sindrom, ne, so verjetno nagrade. Priznanja, nagrade, takšne stvari mislim. Ne. Urša, ti si prejemnica kar dveh vesen doslej, ne, leta 2018 za najboljši celovečerni film. Prva režiserka s to vesno, čeprav jo je seveda prevzel producent, ne. Sva šla skupaj na odr, sem šla z njim, ampak, nisem pustila, da sem prevzala. Pravilno. Jo ima pa zdaj v pisarni. Ja. In Vesna za najboljši scenarij. Spet, ne, po mojem, prva ženska, ne, ker je bila tvoja predhodnica del scenaristične ekipe. Ne, ni bila edina prejemnica leto pred tem za Ivana. Zdaj, to so zelo lepa priznanja, ne, v državnem merilu kar tam najvišja, ne, zelo zgodaj v karieri, ne, 8-9 let po končanem študiju, če se ne motim. Ne. Zdaj, ne vem, tako razmišljam, ne, a si mogoče že z samim naslovom, ne, kaj šele z vsebino svojega prvenca na nek način prelomila v rok. Ne. Pač, scenaristke, režiserke, ne boste več luzerke, ne boste več spregledane. Ne. Ja, to je bil moj plan. To tisti, ki opazujemo in pišemo radi, ne, take stvari iščemo in ja, tako potem retorično izkoristimo. Imam to srečo s temi naslovi, da so vedno pol ful dobrodošli za kakšne te, za kakšne naslove člankov. Ne, itak da ne. Ma jaz nisem niti pričakovala slučajno, da bo ta film sploh komu všeč. Jaz sem, tako spomnim se, ne, ampak pa sej ne, to ni po moje tok sindromu sedljivca, mogoče pa je bil, no, ampak bolj, ne vem, mislim, ko delaš film, itak zgubiš ves občutek, kaj to sploh še je, si v montaži pol leta in kar naenkrat ne veš več, kaj gledaš. In jaz sem bila tako, glih smo pol sestro pripravljali in mislim, da sem dobila to vlogo zam za to, ker sem bila tako nervozna, pred premiero svojega filma, ker sem pač tako, jaz ne vem, jaz sem prav tako fizično nisem bila okej, ene dva meseca prej, ker sem mislila, to bo zdaj konc kariere, sramota in se spomnim prvi človek, ko je to tako, ki ni bil upleten, ampak je pač nekako objektivno to pogledal in je rekel, da mu je bilo fajn, mi je bilo kar tako kaj, wow, tako odvalil se mi je, tako da je to mislim, bilo čist nepričakovano. Ampak totalno nepričakovano. Pa tudi nisem vedela, da sem prva v bistvu, no. Še to. Sicer sem, ne vem, mal sem delala to statistiko, ko sem delala tist dokumentarc, kaj pa Mojca, bolj kar se tiče filmskih likov, nisem pa razmišljala iz te, pa pač vem, koliko je režiserk pred mano naredil filme, ampak ne vem, nagrade, nisem o tem razmišljala, pa smo podelitvi blizuni, tukaj pred auditorijem, na pijači, pa mislim, da je bila Urška Đukić, ki je tudi zelo tako marada malo take podatke. Je prišla, pa še na tem mojem filmu je tudi je bila asistentka, pa mislim, da je lih mogoče celo imela svoj, da je celo dobila nagrado za en kratki film na istem, ali ne, slučajno je bila temno. In je rekla, veš, da si ti prva pač režiserka, ki je dobila Vesno za, ne vem, najboljši film. In sem bila tako, kaj je to možno, to mi je bilo čist bizarno. In sem bila prepričana, da je Maja dobila valjda Vesno, pa sva šli na Wikipedijo, pa sva gledali, pa je v bistvu Maja dobila Vesno za režijo, samo pa ne vem, če niti za ta film, mogoče enkrat kasneje. Ne, dobila za Varuha je dobila za režijo. A, no. In sem bila tako, pa ni to mogoče, 2018, da je to res. In pol sem šele ugotovila, no, da je to tako, ja. Ja, razmišljam, ne, o tem, zakaj je po mejniku, ne, ki ga je presegla, dosegla in presegla Maja, ne, zakaj je trajalo potem spet toliko dolgo do tega naslednjega pomembnega mejnika. A je potrebna neka drugačna mentaliteta za scenarije, ki jih pišete ženske? Po moje zato, ker ni bilo v bistvu, ne vem, jaz mislim, da je Maja bila pač mal pred svojim časom, tudi s tem svojo ustrajnostjo in svojim karakterjem in da je v času, ki res ni bil temu naklonjen, da sta uspeli Maja pa Ida ta preboj naresti. Jaz mislim, da pač ni bila niti slovenska družba zrela še po tem, ko sta naredili Varuha meje, da bi ženske delale filme pri nas.
Ampak, sploh pa take. No. Ampak zdaj pa mislim, da očitno... ni šlo za to, mislim, niti po moje na akademijo se niso, ne sam, da niso, mogoče, da so jih tam bremzali avtorce, po moje se niti upisvale, niso študentke, ker vse ženske ne delajo filma in ga tudi niso. Mislim, ko je bil varuh meje, sem bila jaz v srednji šoli, to mi je bilo tako, to je možno, tudi mi lahko, mogoče pa bom tudi jaz, kdaj, kaj, tako niti... Pomislene niso po moje, da bi šle režijo študirati zares in je bilo, to pač se je morali tako zakotaliti in po moje smo se me malo začeli opisovati in je trajali še, ne, si zdaj pa prihaja nek malo drugačen val, mogoče bolj ženski, ampak jaz mislim, da ni bil tudi problem, da so bili te vsake tok časa, kakšen film, avtorce, tako mogoče tok krivično spregledam, kakor pač preprosto, da ni bilo avtoric dovolj, ki bi dobile priložnost, da ni bilo filmov dovolj, pač to neka... moč tudi v številkah, ki bolj pride. Ne? Ja, ampak ali je zato, da je družba zdaj, rekla si, da takrat ni bila dost zrela, zdaj se je torej očitno zgodilo neko dozorevanje, ne vem, če je proces že čist zaključen, ali je ta sprememba prišla od znotraj iz filma, ali se je spremenila v bistvu družba v nekem širšem pogledu? Jaz mislim, da se je družba prej spremenila kakor filmska scena. Mislim, meni leta 2002, ne vem, marsiker poklic tako ni bilo čuden, da bi bil tudi ženski poklic, oziroma marsikaj so ženske počele že, halo, v 60-ih v Sloveniji, ampak na filmu pa kar nekak, kaj pa vem. Jaz bi pa moče tu vseeno poudarila tudi vlogo teh odločevalcev pa komisij pa vsega tega, no. Ker je, jaz vem, da pri varuhu meje je bilo tako, da je takratni direktor Filip Robert Durin, pač to je bilo enostavno, on je rekel, to se bo naredilo in konc in je šel preko komisije, ki je bila apsolutno nenaklonjena in je skozi nekaj videla in našla in ne vem tako. In je bil v bistvu on ta, mislim, se pravi, ta en odločevalc, ki je imel to neko širino, da je rekel, čas je, da do tega pride. Ne? In mislim, da tudi zdaj, odkar imamo pač žensko direktorco SFC-ja, da se tudi je malo več senzibilnosti, ne, za to vrstne vprašanja, za to vrstne projekte, za avtorce, za vse skupaj. Mislim, to kaže tudi, da je bilo veliko avtorc tudi podprtih zadnja leta. In mislim, da to je... Tudi v komisijah bolje zastopane. In da so ženske tudi v komisijah zastopane. Ne. Jaz mislim, da se to... da se malo podcenjuje ta moment, pač mislim, enostavno v komisiji odločevalcev vsega tega, ne, zaradi tega se mi zdi, da je pomembno, da se tudi to skos pazi, ne, da so da so pač te, ki odločajo, ne, da imajo pač to neko senzibilnost za ta vprašanja in ker potem iz tu pač tudi prihaja potem neki konkretni filmi, neke konkretne režiserke, neki konkretni rezultati. Jaz spadam med tiste idealiste, ki so prepričani, da lahko filmi tudi spreminjajo svet, ne samo reflektirajo, ne, spremembe nekak post festum. Maja, ne, ti si za svoj prvenc, ga je novinarka Ana Jurc na portalu MMC opisala kot enega najbolj unikatnih dokumentarcev v zgodovini samostojne države, dobila nagrado za promocijo enakosti spolov. Zelo oseben film si naredila, zelo intimen. Ta novinarka je v pogovoru s tabo ugotavljala, ne, da ni lahko, ko mora človek s tako osebnim filmom stopiti iz intimne montažne sobe pred polno kino dvorano. Če se ne motim, si med montažo obiskovala terapijo, ne, s katero si se v bistvu pripravljala na ta trenutek, na vstop v javnost. Ne. In rekla si tudi, da si imela srečo, da si imela izjemne sodelavce, ne, ki so ti odprli oči za to, da je film, čeprav je tako intimen, lahko tudi univerzalen, da torej lahko tudi, ne, sodeluje pri nekakih porivanju nekih sprememb. Ampak zanima me, ne, zakaj je ta univerzalnost tako tesno prepletena z vprašanji spola?
Zanima me, kako ti razumeš ta preplet in konec koncev zanima me, kako si se odzvala, ko si izvedla, da si dobila nagrado za promocijo enakosti spolov. Ja, presenečena sem bila glih zaradi tega, ker sem si mislila glih ta film. Ampak to je, mislim, to je zelo sveža nagrada. Mislim, da je drugo leto šele obstaja na Sarajevskem filmskem festivalu. In pa ne vem, kaj ne rečem. V bistvu, mogoče sem imela ta, nekje ta predsodek, da ženska enakopravnost, spolna enakopravnost in pač, da bom s tem filmom v bistvu šla kontra vsem tem pač nekim pričakovanjem. Ampak mislim, da je to pomembno, da se tudi, mislim, vsi smo del teh zgodb, no. Tako kot je Urša tudi prej rekla, da se je pač sesedla pred svojo premiero, jaz sem se tudi pač čist kljub terapiji, a ne, mislim, ker to je vse en, vsako delo je osebno in imaš občutek, da se s tem razgališ, tudi če ni intimna zgodba. Tako da, ja, mislim, nagrada je definitivno ful nek boost, potrditev, ampak tisto pravo grounding, energijo, prizemljenost in kako se temu reče, pomirjenost pa pač prihaja od znotraj, ne, tako da zdaj ne vem, kako naj to komentiram točno, to nagrado, pa ta univerzalnost, pa intimno zgodbo, mislim, ker vsak film pravzaprav je konkretna zgodba v konkretnih likih, univerzalen je pa samo, če se pač dotakne ljudi na neki metafizični ravni, na neki čustveni ravni, in pač to je, mislim, da nekaj, s čemer vsi ustvarjalci, ustvarjalke stremimo, no, tako. Ne, tako, ko sem prebirala intervjuje s tabo, ne, se mi je zdelo, da se ti, ne vem, če si kje uporablja to poimenovanje, ne, ampak nekako se mi je zdelo, da se ti zdi tvoj film na nek način politično nekorektni, ne. Da, ja, mislim, da, meni je bilo ni glih, ne, po modi, ja, tega trenutka. Ja, mislim, ne vem, ja, to, ampak očitno je, ker vidim, da nagovarja ljudi, nagovarja gledalce in publiko in tega nisem mogla vedeti, to, ker ni pač film šel ven in sem se odločila, da pač končam film in da ga pokažem svetu, ker mi je bilo to nekaj, mislim, kot režiser, ki mi je bilo pomembno, da se pravi, da zavarujem svojo intimo, ampak hkrati, da tudi se ne samo sabotiram, no. Uh-huh. Ne vem, če sem odgovorila na vprašanje, ampak uh-huh. Ja. Ok. Jaz bom zelo kmalo dala priložnost za kako vprašanje še publiki, ampak mogoče najprej še en ovink v eno malo drugačno smer. Mreža European Women's Audiovisual Network, EVA, je ravno prejšnji teden razposlala novičnik, ne, s katerim opozarjajo na tri publikacije, s katerimi želijo pri pomoči k zmanjšanju razkoraka med honorarji, ki jih na področju audiovizualnih medijev prejemajo ženske, ne, in honorarji, ki jih prejemajo moški. Tule sem si sprintala, recimo tole obvestilo, ne, ki sem ga dobila, malo povejo, ne, kaj so njihovi cilji, kakšne so metode, kaj priporočajo. In nekje tu vmes je omenjeno tudi, ne, da to ne bi smel biti več tabu. Pa me zanima, kako je zdaj s to temo v slovenskem prostoru. Je to tabu? Je to aktualno? Se o tem govori, se ne sme govori? A lahko? Ja, izvoli. Razkoraki med honorarji, ampak zdaj ne govorim samo o ženskah, nasploh, med avtorji v Sloveniji so gromozanski. Govorimo o honorarju za režijo, mislim, da krat 20 tudi, če se ne motim, za celovečerni film, ali pa vsaj krat več kot 10. No. In na to veliko stvari vpliva. Tudi kakšni moški kolegi so slabo plačani.
Veliko krat pa se zgodi, predvsem režiserkam, ki delajo prvenec, da sploh tem, ki niso, recimo, moja osebna zgodba to ni, ne, ker sem imela to srečo ali kakorkoli, da sem veliko poznala starejših kolegov, ko sem začela delati prvenec, ko sem delala kot asistentka veliko let in so me teli starejši kolegi mičkan tako, pa da boš vedla, ne, s producentom, ko se greš meniti, te pa te stvari lahko zahtevaš, to je, ne, pač bolj izkušeni avtori. In sem si potem ene stvari uspela malo izboriti, ka mogoče marsikera kolegica si jih pa ni, sklepam. Ampak velikrat so tam na dnu... Mini pod vprašanje, ja. A to pomeni, da te v tem smislu akademija ni pripravila? Absolutno nič. Ne, niti malo. Uf, kaki. Mogoče je zdaj malo drugačno. Jaz sem še pred bolonskim sistemom. Tukaj niso samo honorari, so tudi avtorske pravice in tako naprej. Ne? In jaz poskušam vsakmu kolegu, kolegici, ko me karkoli vpraša, čim več teh stvari razložiti. Ampak predvsem ljudje, ki pridejo na film, ki nimajo toliko stika sceno, ki ne poznajo toliko kolegov, se ne družijo, velikokrat ostanejo brez teh informacij in so goli in bosi, ko pridejo na pogajanja in sprejemajo ful slabe pogoje. To je ena stvar. Druga stvar je, ogromne so razlike v, recimo po žanrske, no, da tako rečem. Pač dokumentarni film je toliko podfinanciran. Nekako slučajno je glih v dokumentarnem filmu veliko stvarjalka, ne? To je pa moj čisti slučaj, da glih tam, ker ni denarja. In so tam honorari pač tudi še toliko, ampak pogoji nasploh so slabši za dokumentarni film. Pri nas je velik razkorak v bistvu, no, med dokumentarnim in igranim. Se nimam jaz toliko izkušen, ampak se najbrž se strinjaš. Pol je pa še ena stvar, ne, kjer pa ne gre, tako ko govorimo ženske na filmu, ne, pač razmišljamo o različnih poklicih. Pač velik problem je, recimo ti imaš v isti ekipi, v poklicih, ki so recimo tradicionalno ali pa v praksi precej moški ali pa povsem moški, recimo osvetljevalci, se jih čist drugače tretira, oni se nekako povežejo, se izborijo svoje pogoje, imajo nadure ponavad ali pa velikrat skoraj edini od vseh. V primerjavi z maskerkami recimo, ki ne delajo nič manj, ki so lih tako na setu še dlje, kot vsi ostali, ki so po mojem zelo slabo plačane. Pa je v bistvu to avtorski poklic, ne, če si ti recimo oblikovalec maske na celovečernem filmu. Slučajno lih ženski poklic ima slabe pogoje, ne vem, mogoče na ključe. Ampak tukaj opažam, no, da je velikrat tudi čist znotraj ene filmske ekipe, da so velike razlike. Ne znam dober analizirati, zakaj in kako do tega pride, imam pač neke ideje, no, ampak tako, no, mislim, da je tukaj, da bi eni, da bi sprejem nekih minimalnih, ne vem, minimalnih tarif ali kakorkoli temu rečejo, minimalnih delovnih pogojev tukaj zelo olajšil. Pač vsem gre to za zadeve, ki se financirajo iz javnih sredstev, ne, in gre tukaj res, res za neenakopravno tretiranje. Tudi to, da se sprejme, koliko je minimalni honorar, če ne drugega za režiserja, ki dela pač neko zvrst filma, tudi to, da pač se sprejme pod koliko človek, ki ustvarja celovečerni film, v katerikoli vlogi, manj kot koliko ne bi smel biti plačan, ne, tudi če je, ne vem, drugi, tretji, kjerkoli asistent, mislim, da bi to bilo pravno, ker ja, prihaja tukaj, pač... specifični poklici so tak, ne vem, specifični poklici tudi privlačijo ljudi, ki niso konfliktni, ki se ne znajo konfrontirati, mogoče mislijo, da nimajo te moči, pač velikrat ženske prestanejo s slabšimi pogoji, ja. Jaz sem malo razmišljala zdajle, da v montaži, ki je časovno zelo dolga, smo v bistvu toliko podplačeni, da sploh še nimamo tega prostora, da bi imeli razlike po moje v plači med spoloma. Mislim, tako je, no, jaz sem ful za te minimalne tarife in recimo tudi pri montaži je pa ta problem, ker se konstantno
v bistvu vsi hočejo zmeniti s tabo na projekt, ne na čas, v bistvu, ne. Potem se pač še zmer zavlečajo te projekti. Hkrati si pa v montaži pač, ne vem, vsaj meni se zdi prav, da če delam nek celovečeren film, pa nima zdaj vezaj dokumentaren ali igrani, pač res nočem delati dveh projektov hkrati, ker se mi v bistvu to ne zdi prav. A pa mislim, ok, je izjema, da mogoče kakšen dan pač moraš nekaj drugega še, ne. Ampak generalno pa res pač večino tega časa se mi zdi prav, da delaš samo en projekt, ker imaš dosti dela in težav že s tem enim in si pač v eni svoji miselnosti in mentaliteti za pač vsak projekt potem se pa to še zavleče, ne, in pač meni se je samo enkrat do zdaj zgodilo, oziroma, dobro, mogoče celo dvakrat lahko rečem, ampak tukaj so bili res v bistvu obakrat producenti tok prijazni, da so oni osebnostno tako rekli, da so prepoznali, koliko sem jim ekstra dala in da so mi dali potem še, dajmo temu reči, malo pribitka, ne, ampak mogoče glih za kakšne projekte, ki bi pa to najbolj pričakoval, ki si pa res jim dal, ne govorimo tle o 10 nadurah, ampak mesece in mesece in mesece praktično za ston svojega dela, ne, tam pa pač prvat ni potem tega, ne. V bistvu moraš biti res skor parjatu z nekom, ne, da prideš do nečesa tazga. Tako da, ja, ne vem, jaz ful čakam te minimalne tarife in se s tem tudi ful v društvu pogovarjamo in tudi jaz, tako, kot je Urša rekla, ful probam mlajšim kolegom tudi reči, da jim naj ne bojo nerodne te stvari, ker vem, da ja, koliko sem jaz imela s tem probleme na začetku, no. In nekaj časa nazaj se mi zgodil, da mi je nekdo celo rekel, o, to si se pa dobro zmenila za en projekt, ne, ker sem pač, ker sem malo namigala, koliko okvirno sem plačena, sej točno itakav ne smemo povedati, ampak sem lahko, pa zakaj dober, to ni dober, to je pač to, kot bi mogel biti samo umevno, ne, zakaj to zdaj tretiramo, kot da je to, wow, mislim, škoda. Tako da ne vem, ja, koliko sem tle za spole odgovorila, ampak. Maja, ti si v tem intervjuju, ne, ki sem ga že prej omenila, svojega producenta omenila, opisala, kot, da ti je bil na tem filmu kot neke vrste starejši brat. To pomeni, da je tudi v tem pogledu dobro poskrbel zate, ja. Oziroma si bila pripravljena na ta boj? Ne, na boj nisem bila pripravljena, on je bil tle zato, da se je bojeval namest mene za te stvari, za kar sem mu ful hvaležna in kolikor se je lahko, se je, ampak večinoma smo pa šli na nek fanatizem, ker sploh ne bi komentirala, no, koliko te honorarja, kaj je to. Ne. Ida, kaj pa producentka praviš na to? Ja, mislim, pač, jaz boljše, da ne vem o takih teh razlikah, pa to, ker me, mislim, ker me to vedno, tako osebno me tudi to boli, ker mislim, da je to res narobe, no, da so to take ogromne razlike, kot Urša pravi, v honorarjih. Jaz lahko rečem, da pač pri, mislim, seveda, pa, problem se začne pri tem, da jaz mislim, da vsi producenti vemo, da so naši budžeti podfinancirani, da bi realno honorali mogli biti pri vseh boljše, mislim, boljši, višji, zdaj to govorim generalno, ne glede na spol. In da smo v osnovi vsi za to, da se spostavijo neke transparentne tarife, da vsi vemo, kje se kaj štarta. Ne? Je pa seveda zdaj to tudi stvar med raznih pogajanj in med različnimi profili in med društvi in vse skupaj, ne? Ampak mislim, da tu je pač se problem začne na tem, da enostavno je bil slovenski film desetletja, mislim, to je bila praktično ljubiteljska dejavnost, veliko ne, no? Zdaj upam, da bo se to malo spremenilo z tem zadnjim povišanjem in da gre večina projektov vseeno na to neko romantiko in fanatizem in vse to skupaj, ne, mislim, da če tega generalno ne bi bilo, da mislim, da pač bi pol rekel, ok, slovenski film, tega nimamo in to ne obstaja, ne. Jaz lahko rečem, mislim, čist tako zame osebno, da vedno probam, mislim, da pač
apsolutno spol člane ekipe ne vpliva na to, kakšen honorar bo imel, in da nikoli še nisem pri teh raznih preračunavanjih naprej in nazaj, da bi mi padlo v glavo nekaj smislu, aha, ok, dobro, se to je pa ženska, tu pa lahko zdaj jaz tole 10% manj ali pa 20% manj, mislim, apsolutno ne. Mislim, kvečemu probam vedno gledati obratno, kako lahko, ne vem, sploh če vem, ne vem, neke osebne okoliščine žensk, ki so v ekipi, ne vem, kot so mali otroci, vrtci, to, uno, ne, mislim, pač ta neka konfiguracija tudi osebnega življenja, ki zelo močno vpliva na ženske ustvarjalke. Da kvečemu iščem možnost, da jim dam več kot običajno, no? Ampak predvsem me pa vedno zanima razmerja. No? Vedno me, v prvi vrsti me zanima razmerje, da ne prije do tega, da imajo lučkari več kot ne vem, oblikovalka maske ali pa ne vem, pač kak drug avtorski profil. Moram pa reči, da je pač to pa recimo glih to, kar je Sara omenila, ne? Pač pri montažerih in na dokumentarnem filmu jaz se spomnim, ko sem pač nedolgo nazaj imela en dokumentarni film, pa nekako jaz vedno za dokumentarce ima montažer vedno bistveno višji honorar, recimo od direktorja fotografije, če se ve, da je snemanje tako, da se gre, ne vem, 10-krat, 15-krat, 20-krat na teren, da bo pa montaža vzela bistveno dlje in je vedno pač honorar montažerja višji načeloma od direktora fotografije. In tudi v špico ga običajno doskrat pišem pred njim. Je pa res, da smo potem imeli, kar pa kaže na to, da imamo mi tako sistemsko ene stvari zelo hecno zrihtane, mislim, v tej tudi naši komunikaciji, da pa sem doživela, da na predstavitvi na SFC-ju, ker je bil v komisiji direktor fotografije, ki je čist vam padel, kako je možno, da ima direktor fotografije nižji honorar od montažerja. Ne. In je bila to naenkrat tam nek problem, ne, ki ga on imel z budžetom. Ne. Tako da jaz mislim, da ne vem za kolege, kolegice kakorkoli, ali imajo, ali preračunavajo, kaj honorar je tudi smislu, ali je to ženska, moški. Zase lahko apsolutno povem, da to nikoli ni sploh, si niti pomislim, no, na kaj takega, da bi šparala na takih stvarih oziroma z neko tako, nekim takim pristopom. Mislim pa, da je generalno pa je pač ta problem, da je to pri nas vedno na neko romantiko in na vse skupaj. No. Tako da v bistvu ne vem, jaz sicer vem, da je neka tale fama, producenti pa jahte pa vikendi pa ne vem kaj, ne, ampak mislim, da te časi so mimo. So se že zgodili? Ja, te časi so, ne, in so tudi bili, no, mislim pač tako kot iz raznih pripovedovanj, ne, mislim, to je enega denarja, pa je strašnega odtekalo iz projektov, po nekih, ne, rabimo jadrnico za film, pa v bistvu je ta jadrnica, ne, od producenta ali kakorkoli. No, mislim, teh zgodb je veliko, ne, ampak mislim, da in se je pač taka tudi prijel nek ta imič, ne, tako da doskrat smo, ne, te producenti takole, ne, ne, to so sami kriminalci in lopovi, ampak jaz mislim, da to v večini za 99% sigurno ne drži. Mislim, da smo tukaj vsi v glavnem v istih juhah, ki se pa začnejo s tem, da enostavno je pač to bilo res desetletja čist podfinancirano področje. S to potrebo, ne, po določitvi nekih minimalnih tarif smo mogoče nakazali en tak, ne, sistemski izziv. Ja, jaz mislim, da je, če se ne motam, da je ministrstvo
dala v svojem predlogu za razvoj področja kulture v naslednjih letih ravno to neko točko noter, da se določi minimalno plačo ali pa enotno tarifo za ustvarjalce, filmske ustvarjalce. Zdaj nisem točno prepričana, kako se temu reče, ampak ja, mislim, da ta predlog, ker sem ga preletela in da to mogoče bi lahko bilo eno seme za to, da se dejansko to zgodi, ker je res težko. In to je težko, to je težko za vse, ne? Ja. Mislim, ker doben, ker vsi takole pol, ne, pol pa tudi med producenti pol zvemo, ne, v plus in v minus, ne, da je nekdo, ne vem, nekoga ful več ali pa ful manj plačo kot si ga ti, ne, pa ti tudi tako, kot producentu ti to ni v redu, ne, mislim, taj da, mislim, keni transparentnosti sigurno te stvari bi definitivno pripomogle, mislim pa, da pač ali je to, ali so to honorari in ali je treba tudi to sistemsko upoštevati, da ja ne bi komu padlo na pamet, da če ima moškega ustvarjavca, ne, da pol je pa taka tarifa, če je pa ženska popala tole za, ne vem, tok pa tok procentov spusti, ne, mislim, to absolutno se ne sme dogajati nikakor. Ne. Ja. Mislim, enako, mislim, jaz mislim, pač jaz itak generalno mislim, da je super, da se pač odpirajo te teme, ne, mislim pa, da pa ne smemo vseeno pozabiti, no, na fante, no, tako, ker tudi njih rabimo in jaz pač nisem za to, da zdaj pa gremo, ne, zdaj pa samo ženske, pa samo punce, pa samo, ne, dajmo tole merkat, mislim, da pač je treba merkat, tudi fante treba merkat, starejše treba merkat, ne, mislim, mi dobivamo tudi eno celo generacijo filmarjev, ki bo potentna tudi v neko starost, pa pa je vprašanje, če bojo lahše delali, no, odvisno pač, koliko bo tudi za njih posluha in koliko bo pač financ in vsega, ne. Dajmo se premakniti na še eno, mogoče bolj pričakovano temo, ne, na mizi s tem naslovom, ne. Drug izziv, ne, za ustvarjavke posebno, najbrž, je odločitev za družino, odločitev za otroka, odločitev za materinstvo, odločitev za neko, ne, partnersko zvezo, odločitev, ki ste jo nektere, posebno kar se materinstva tiče, že sprejele, tudi že večkrat. A je za filmsko ustvarjavko v Sloveniji to danes bolj sistemski izziv ali bolj družben izziv? Oboje, ampak mislim, da je tudi tukaj Slovenija mogoče ni prav... Na sistemski ravni pač ja, gre za par stvari. Eno je, da imamo mi še vedno 12 plus urne delovnike, a ne? Francozi recimo imajo veliko krajše, Italijani nikoli ne delajo ob nedeljah, pač to so stvari, ki normalno olajšajo, vsaj za poklice, dobro za montažerko, mogoče se ne bi toliko spremenili, ampak za poklice, ki pa so na setu, pač, a pa za scenaristko mogoče tudi vse en, ampak za te, ne, je pa to velika razlika. To je ena taka sistemska zadeva. Ne. Ljudje tudi k nam prihajajo snemati reklame točno zato, ker mi nimamo v resnici, nihče ne kontrolira delovnikov na setu. A ne. Se na filmih se še vsaj držimo približen tist 5x12 ur, recimo, ali pa celo mi smo imeli na zadnjem filmu 11, dosežek. Ampak na reklamah gre pa to merno 20 ur in čez. A ne. In veliko naših sodelavcev na filmu, pač kadar ne delajo filmov, ki jih ni toliko, pač dela reklame in to so tudi ljudje z družinami. A ne. Ne samo ženske, pač ženske mogoče malo bolj, ker je pač še vedno družbena naravnanost taka ali kakorkoli to zadane, ampak se tudi moški kolegi z majhnimi otroki so v zelo podobni situaciji. Se pravi, eno so te delavniki, drugo je pa, in tukaj pa ni Slovenija, tukaj pa jaz opažam neko tako tendenco nasploha, ne, tega produkcijskega okolja, da so zdaj, vsak film je že mednarodna koprodukcija, ne, pač ne samo zato,
predvsem verjetno zato, ker ni pri nas sredstev dovolj, ampak ne samo zato. Ne. Tudi zato, ker je v resnici bolj za film, bolj postane viden, lažje ga je distribuirati in tako naprej, če imaš neke mednarodne partnerje. Ta sistem mednarodnih koprodukcij je zdaj narastel v eno tako, ko skor neka usporedna industrija raznih pitchingov, delavnic, predstavitev, marketov različnih, ki se dogajajo po, recimo za nas, ki smo bolj na Evropo, vse na Evropa med sabo, v glavnem dela te koprodukcije po celi Evropi in kar naenkrat je to, mislim, jaz sem zdaj imela tako izkušnjo, to je za človeka z družino, sploh pa jaz kot vse režiserke slovenske imam partnerja, ki je tudi filmar, ne vem, kako nam to rata, mislim, svaka nam čast res. Blaš arhitekt. Prva si, edina si. Ja, sam tvoj je tudi malo na meji. Ja. Ne se hvaliti, ne vem, če si. Ampak, in ne, imaš ponavadi dva človeka v takih poklicih, tudi nekako, ne vem, nobena si producenta ne najde, da bi vsaj bil malo v pisarni, pa lahko šel po otroke v vrtec, ampak so to vse neki ljudje, ki so posetih v glavnem. In kar naenkrat, ko imaš ti, jaz sem zdaj zadnji film, ki ga trenutno montiram, mislim, da sem bila na ene petih teh marketih, pitchingih, delavnicah, ampak to je nekaj, kar pač preprosto moraš početi, če želiš temu projektu dati neko vidnost, da se bo nekam lahko, ne vem, da sploh obstaja v tem evropskem prostoru, ker je vse en filmov velik. Je težko splavati nekako proti površju, ne. In to je vsaka stvar, traja en teden, pa pol še en teden, nekje druge, pa jaz sem sicer na srečo začela v covidu, pa sem še lahko nekaj hibridno, je šla producentka v živo v Sarajevo, jaz sem bila pa na Zoomu z dojenčkom doma. Ampak to je res, to se je res razrastel v neki, čemur moraš prisostvovati, ampak je hkrati vedno, mislim, veliko breme, no, za ljudi z mehnimi otroki. Ne samo to, hkrati pa tudi te mednarodne koprodukcije zahtevajo, ne vem, da za moj film pride direktor fotografije za 3 mesece v Slovenijo. Ali pa velik se z montažerji tako trguje. Pride hrvaški montažer v Ljubljano montirati, ti greš v Zagreb, v Beograd delati postprodukcijo, ker pač to tako je. A ne? Take so tudi finančno so te filmi tako zastavljeni, kar je super in prav, ampak hkrati to zelo otežuje neko normalno družinsko življenje ustvarjalcem, sploh tem, ki so velikrat v tej koprodukcijski matematiki udeleženi. A ne? Ker to so kar nakrat mesci, ki jih ti moraš preživeti v tujini. Ne? In ne vem, ko imaš v eni družini dva, jaz nimam rešitve za to, to je pač neka posledica teh evropskih koprodukcijskih razmerij, ki so se nam v zadnjih, ne vem, koliko letih zgodila. Ampak hkrati je pa tako, a ne, tudi pri nas recimo upravičeni stroški na setu ne zajemajo tudi varstva za otroke, ne. Pač mogoče bi marsikomu pomagali, da lahko nekdo gre po otroka v vrtec, pa je pol na setu ta, ali kar, ne vem, tako, to je zelo tako. Zelo se predvideva, da filme delajo ljudje, ki ali nimajo družin, ali imajo partnerja, ki je lepo doma, ali pa ima ta od 9 do, od 8 do 4 še rajš zaradi vrtcev pri nas službo, ali pa, ne vem, ki je vedno na voljo in je to čisto skregano z neko logiko. In jaz res, tako, hkrati pa niso honorari dovolj visoki, recimo za eno oblikovalko maske, da bi lahko tok časa pol po snemanju pa res bila doma, da bi nekako to skompenzirala ali pa da bi plačevala varuško. Tako da je res to, se mi zdi, tako zdaj čutim v zadnjih letih, da postaja lih to, kar nam je pravzaprav dober, ne, te mednarodne koprodukcije, da postajo pa še eno veliko breme. Ne. In bolj na koncu delaš v bistvu filme, z, kar je sicer fajn, ampak z zelo specifičnim profilom ljudi tudi, ne, ki si lahko privoščijo prideti za 4 mesece v Ljubljano montirati film, recimo. Ne? Sara, ja, oprosti, Maja, hotla sem te potegniti v debato, glede na to, da je to zdaj zate akutna tema, verjetno. Ne? Ja, jaz sem dosti razmišljala o tem, no, zdaj imam 2 meseca starega dojenčka doma, tako da že to danes je bilo malo
treba prvič tudi babico vključiti, pa tako naprej, ki ima dopust, ki seveda ni še toliko stara, da bi bila že v penziji. Ampak ja, je tako, definitivno, kar je Urša rekla, to, da sem jaz sigurno v boljši situaciji, ker v bistvu nisem na snemanjih, ampak kljub temu pač sem jaz veliko razmišljala o tem in še vedno je delo projektno in se mi zdi, da pač ne vem zakaj, ampak ja, tudi vsi so navajeni, da montažeri smo te ustrežljivi in zmeri vse naredimo takoj, ko nas nekdo pokliče, pa nekaj hoče od nas. In se mi je tudi v bistvu zgodil v eni točki letos, ko sem bila že kar no, okrogla, pa smo imeli koprodukcijo. In kar v eni točki no, se je začel malo govoriti, pa sej, tudi če mi malo zavlečemo stvari, pa gor, pa dol, pa boste bi prišli v Grčijo, pa mi k vam. Pa v eni točki smo se malo z režiserjem tako pogledala, mislim, oba dva sva tudi vedla, da se film naravno pač končuje koncu in da, mislim, ni bilo niti potrebe zares potem, da stvar vlečemo, mal pa recimo tudi to, da pa vse jaz nisem imela glih tono časa, sem mogoče več, no, a pa ni bilo vludno, no, ne vem, kakorkoli. No, mi smo bili pa v stiku samo po Zoomu, z Grki in pač v eni točki sva mogla povedati, ja, samo to, da obvestiva, ne, pač jaz sem v bistvu noseča, tako da mogoče, če ni zdaj res potrebe v tem, da ne bi vlekel stvari naprej, ampak je bilo meni nerodno, ne, da sva mogla to povedati, v bistvu jaz sploh nisem hotla v bistvu prvo tega reči, meni je režiser prepričal, da je va to omen. Meni se je pa zdel, ko da bom jaz zaradi tega zdaj tam v bistvu izpadla, ne vem. Ne, ja, ne, ampak res. Ja, pač kako si drznem, ne. Pa s tem, pa kakorkoli se bo grozno slišal, ampak tudi tako časovno sem se trudila zadevo v redu tajmira, čeprav vsi vemo, da se to ne da, a ne. Ampak je grozen, da v bistvu moraš razmišljati o tem. Ne, sploh, ker je lih to, ja, ok, mogoče sem se pa zdaj lih končen malo, ne vem, prebil v tem poklicu, pa me ljudi zdaj malo poznajo, zdaj me pa kaj eno leto nikjer ne bo, ne, ker tudi to je nekaj, to pač velja za, mislim, v bistvu vse poklice, ne, ampak ja, tako da sigurno si pa sploh ne predstavljam še tega, da bi imela to težavo snemani in me je že zdaj vnaprej strah, mogoče je bila to celo ena stvar, ki me je bilo bolj strah od česarkoli drugega, pač, ko sem zanosila, da kako bo potem, ko bo otrok zbolel, ne, pač, ker kljub vsemu so neki datumi, ki se jih moraš držati. Če bo babica že v penziji. Ja, malo še ima. Ampak ja, no, tudi to dejstvo, da tudi mene kdaj kdo pokliče pa reče, joj, bi se pa na nekaj parjavali, pa jutri treba oddati, a pa ups, nismo vedeli sploh, da moramo jutri mi kar, ne vem, trailer oddati za nekaj, a lahko to narediš, ne, ker pač joj, kdo drug bo pa to zdaj naredil. Tako da, ja, no, ne vem, mene je tega iskreno strah, pa vidim, da tega ljudje, ki pač niso v takih poklicih, ne razumajo najbolj, ne, tako, ki jim skušaš mogoče razložiti, zakaj pa ti malo bolj razmišljaš o tem, kdaj boš imel otroka in so tako, kaj je s tabo. Ali pa te, pa se greš na bolniško. Ja, tako, kaj. Lot. Še, ja. Mi jo je ponudila ginekologinja, pa sem lahko hvala, ne rabim, ker ni dost dolgo, da vse mi splača. Ne, pa tudi to je, ne, ko si rekla, da nisi hotla povedati. Jaz sem imela točno isto izkušnjo. Ful sem bila vesela, da je bila glih COVID epidemija, no ben me ne bo videl v živo. Jaz bom tega otroka lepo žuk rodila, sploh noben vedel, ne bo super mi je bilo, da noben ne ve. Je pa hkrati, sem pa velikrat slišala, to pa ne bomo nje, ona ima mehne otroke, kakor zaščitniško, ne kakor, da ne marajo. Sej so, ne, te mlade mame veljajo, zato pa so najbolj organizirani ljudje, vse naredijo, ker imajo omejen čas, ampak hkrati ne bomo jo zdaj vlačili na set, ne bomo jo obremenjevali, tako večkrat sem tako bila priča, ko je nekdo kaj tazga izjavil in me je ful tako, uf, boljš, da se ne razve kot prvo in tudi pol, ko bo pač otrok tukaj, jaz v resnici nisem bila na porodniški. Mislim, bila sem, ampak v resnici nisem bila. Tako, ful sem se bala zgubiti ta stik, a ne, ker vse en ti pripravljaš projekte za naprej in pa te roki pač so, a ne, pa te razpisi so, spomnim se, da sem bila v porodnišnici z laptopom, ker je bil za React, to je nek mednarodni sklad za razvoj, je bil glih rok, jaz pa že tam pripravljena, da se vse skupaj začne in še oddajam treatment, ampak dobesedno, tako dobesedno v zadnjem trenutku, pa še pol smo dobili ta sredstva, he. Ampak je res tako, in tudi, ne, in pol sem imela, pač malo sem imela srečo s to epidemijo in sem dostkrat razmišljala, če ne bi bilo glih COVID-a,
ki je meni v bistvu omogočil, ker smo itak bili vsi na Zoomu, da sem bila, ne vem, na eni delavnici še na Zoomu, pa v Sarajevu na tem koprodukcijskem marketu sem bila na Zoomu, pa si so pol, mislim, sem tudi povedala, da imam dojenčka, če bo karkoli, ampak vsen sem bila nekako enakopravna z drugimi, a ne? Ker smo bili vsi doma. Danes pa pač, ne vem, pa ni več tako, moraš iti pa tja fizično, ne? In kar naenkrat ti ta struktura v bistvu teh koprodukcijskih, teh priprav na snemanje ti onemogoča, da bi zares v tistem obdobju, ko pa res imaš mečkenega dojenčka, bil tam, ne? In je to, ne vem, tako malo, da mal so se s tem čist nehote, po moje, neke večje razlike naredile, no? Maja, rečmo. Ja, se sam to sem hotela reči, da v bistvu, ko sem rekla, da bi kvečem več si zaslužila ženske, ja sem mislila na to, bolj na ta podporni sistem za mlade mamice, tako, ja, varstvo na setih in to, da bi to se vzelo v obzir in nekako ja, olajšalo delo, ker ja, tako je, res se more pobirati te bombončke ali kaj cekinčke na poti do realizacije projekta z mednarodnimi delavnicami in tako. In ja, mislim, ne vem, ker sama nimam te izkušnje, sam slišim od drugih kolegic, tudi z drugih poklicov, ne, kako v bistvu se sprašujejo, a bom zgubila stik s stroko, kje sem zdaj, kje je moja karijera, ampak to je neko univerzalno vprašanje, se mi zdi, ki je pri nas v filmu še toliko bolj potencirano. Ne. Tako da ja, jaz mislim, da bi mogli imeti na produkciji obvezno vrtec, varstvo, ne vem, neka dodatna sredstva ali kaj za to, če je to tako. Sam ja, to so pač nek wishful thinking, ne vem. Mogoče bi mogla organizirati okroglo mizo na to temo, ker se mi zdi, da je pa vse en dragoceno družinsko življenje. Vse en. Zdaj pa res čas, da predamo besedo še publiki. Ja. Hvala, Gaja Višnar, igralka. Jaz bi samo rada to naslovila, da se pri nas v Sloveniji očitno o honorarjih ne govori. Ker mogoče lahko pri tej transparentnosti, tudi če nimamo minimalnih honorarjev določenih, vseeno kaj pripomoremo. Jaz sem 10 let živela v Ameriki, kjer so ponavadi definirane vnaprej plačila. Jaz tam nisem doživela to, kar doživljam konstantno v Sloveniji, da me nekdo vpraša, koliko bi pa hotla, kakšne so pa vaše tarife. In potem se srečam s tem problemom, da nimam koga vprašati, ker se pri nas ne govori. In sem tudi jaz bila polno plačana kot svoj igralec, kar sem zvedela kasneje, ne. Ampak sem bila v stiski, ker nisem vedela koga vprašati, sem mislila, da sem dobro postavila, pa nisem, ne. Tako da tudi potem, ko sem se malo več pogovarjala o tem, so rekli, da so ženske nekatere postavljale take cene, da kdo pa si ti, ne. In se mi tudi zdi, da je to, če moški postavi nek višji honorar, a ja, se on pa je vreden tega, ne, nekako mora eno mesec dvigne, če pa ženska to reče, je pa kdo si pa ona misli, da je. Tako da ta razlika morda še vedno je. Ampak ne vem, morda pa lahko tudi mi začnemo bolj govoriti transparentno o tem, da se ta tabu malo razbije. Tako da ne vem, ja. Ja, kar jaz mikrofon prevzela. Se zdi, hvala vsem, veliko tem odprtih, veliko zelo aktualnih tem, ampak jaz kot nekdo, ki vodi filmski center in ki zelo podpira to inicijativo, že vaš čas delamo ukrepe za to, da se poveča število žensk v sektorju. Na vseh nivojih smo to tudi na naše veliko zadovoljstvo zares dosegli, ker rezultati so res odlični, kar se tega tiče. Ampak hotla sem komentirati, veliko se govori zadnje čase o izboljšanih pogojih. Verjetno je to tudi povezan s tem, da se obeta tudi finančna injekcija, ki je znatnejša, kot je kadarkoli bila. In tukaj verjetno se ta razmera še bolj pomembno naslavljajo. Dve stvari sem želela vzpostaviti. Prvo je, da me zelo veseli, da v sektorju Zveza in filmska društva že inicirajo pripravo kolektivne pogodbe, ki bo določala minimalne tarifnike, kar je absolutno nujno in upam, da to v dialogu med vami, ki ste ustvarjalci, da bo do tega čim prej prišlo, ker to bo postavili nek minimalen standard. Mnogo stvari, ki so bili tle zdaj v sploh prezadnjem odprte, pa mogoče želim samo to komentirati, da mi smo, jaz sem tudi sama sodelovala v enem projektu evropskem
o gap payrolls med ženskami in moškimi. V sami statistiki držav je na moje veliko presenečenje Slovenija najboljša v Evropi oziroma na drugem mestu. To pomeni, da in general v Evropi smo mi država, ki ima najmanj razlik v plačilu ženskih in moških, kar verjetno iz naše preteklosti izhaja iz sistema socialnega, ki smo ga podedovali iz prejšnje države nekoliko. Kar se tiče filmskega področja, pa mi te podatke sprejmemo, ne? Ker jaz to ves čas zdaj podarim, ker kao skozi se govori, ah, podatkov ni, koliko je, noben ne ve, koliko je, vsega, mi imamo vse podatke. Vsaj za tiste projekte, ki se financirajo z javnimi sredstvi filmskega centra, in Nika Gričar, ki je tole študijo pripravljala leta 2018, je zame pripravljala za ta evropski projekt en hiter pregled podatkov o tem, koliko so honorari ženski in koliko so moški honorari, samo na področju režije, ker smo pač takrat morali nekaj na hiter skup izbrati. In vam lahko vem, da sem bila presenečena, da ko smo poiskali, kje primerjava, da ni takih velikih odstopanj več med moškimi in ženskami, so pa blazna odstopanja med najnižjim in najvišjim. Skratka, znotraj honorarja za režijo je spekter, ne bom niti rekla, ker je malo šokantno. A bo to tudi objavljeno od kakšne take nezveščeče? Ne, tako nismo na tak način, da bi bili tkole zbrani, ampak glede na to, da to temo pravzaprav skor vseh pogovorih, na katerih sem zdaj zadnje čase prisotna, o katerih filmski ustvarjalci razpravljajo, ostaja vedno bolj aktualna, tako da nekako sem jaz, smo se že tudi dogovorili, da boste pozvali nas, da vam te podatke damo, ker jih imamo, bomo jih zbrali. Nekaj pa je vendarle razlika, ko govorimo o ženskih ustvarjalkah. Tako, kar je rekla Urša, veliko več vas je sploh režiserk na področju dokumentarcev, kot na področju igrane forme. In razlika med honorari režije na dokumentarcih ali pa na igrane forme so pa seveda velike. In ko gledaš skupno sliko na konc, ko reče ženske moški, na splošno režija, horizontalno igrana dokumentarna animirana, pa vidiš lahko statistično seveda, da so moški, ki so bolj prisotni še vedno igrani formi, bolje honorirani kot ženske, ki ste bolj prisotne v malo budžetnih dokumentarcih. Toliko sem moj komentar. Hvala. Mogoče za primerjavo, da malo pogledamo širše. Jaz sem veliko se tudi ukvarjala s prevajanjem na film in vam lahko povem, da je tam ista zgodba. Ne? Filmski prevod je najmanj cenjen v področju prevajanja v Sloveniji. Ne? Tam imamo več kategorij, eno je tehnični, eno so poslovja in potem je film. No, film je spet najslabši. Drugo, kar je pa, da film znotraj kulture še vedno stoji vedno in v vseh aktih skoraj na zadnjem mestu. Vedno bojo prej knjige, pa glasba, pa ne vem, likovno in tako dalje, na koncu pa film. To pomeni, da še vedno nismo prišli v družbi kot celota v neko stanje, kjer bi se film vendarle spoštoval in kategoriziral, bolj spoštoval tudi, ne, kot neka umetnost. Zdaj, seveda se veliko piše o tem, da se je naša publika zelo popravila, seveda se je, recimo, če pogledamo Zihte, se vsi hvalijo 40 tisoč ljudi. Pravzaprav tako, 40 tisoč kar, tako ne pomeni 40 tisoč ljudi, to vsi pozabrajo. Ne? Ker gre recimo en šok, lahko dve filmov gleda. Torej, v glavnem to je eno in da so skoncentrirani tem v glavnem na predpremjere. Na tem ko pa filmi, ki so tako lahko bolj arco, pa težko si razprodani. To jaz iz izkušnja lahko povem. Drugo je pa, recimo, Kino Dvor, ne, ki se tudi, recimo, lahko rečemo, blazno ponaša z neko kvaliteto filmskih predstav, ampak še vseeno je to dvorana, ki prenese, recimo, ne vem, 200 otok ljudi. Se pravi, če imaš ti film tam en teden nad programom, koliko ljudi da vidi, ne? V tem smislu pa mi še malo, mogoče bi morali še malo razmišljati, no, kako je s tem filmom v resnici, pa koliko ljudi v bistvu v Sloveniji sploh spoštuje film. Koliko bi to dala? Čas se nam že malo izteka, imamo še čas za eno vprašanje.
Jaz bi se vam zahvalila danes vsem ženskam na panelu, pa da ste pripravili ta pogovor. Malo sem razočarana, koliko malo fantov je, zato pa toliko lep pohvalim vse fante, ki ste tukaj, da boste razumeli te tematike in sem naslednja generacija to še malo bolj popravila. Eno stvar, ki jo Ida ni izpostavila, pa jaz mislim pa, da je v filmskem svetu zelo prisotna in to je pa mentorstvo. Ne? In da tudi pač, če gledamo, zakaj je študilo producent kvečje, zakaj pač hitrejš pridejo preko pač nekih teh uvir naravnih, ne samo razpisnih, je tudi mentorstvo. Ne? In to film, ki je pač neka skupnost malo zaprta včasih, vse je pač zna, iz mentorskega stališča pač ne podpirati avtore naprej, tako kaj ne vem, je Ida mene, sem jaz zdaj naslednja mlajša producentka in tako naprej. In to opažam tudi po režiserkah, pač vprost Sarov ne vem, kako je pač potem prvrži, ampak vse to izhaja nekaj iz akademije pa naprej. Ne. Tako da jaz bi samo apelirala tudi na vse mlade, ki ste tukaj najte si kakšnega mentorja, se so vsi dostopni, da kako so fantov, da se na panelu. Ampak hvala jim še enkrat, no, da ste sploh imeli bolje. Malo ni bilo dobro spromovirati ta današnja okrogla miza oziroma panela. Ja, jaz bi to, mislim, hvala Petra, da si to omenila in povedala in poudarila, ker je to res nekaj, kar je zelo pomembno. Mislim, pač in ta mentorstva in te neke vzornice, mislim, da to je pač o tem, kar govorimo, zelo pomembno, zelo pomemben poudarek. Bi pa mogoče pač to tukaj s tem, iz tega poudarka pa naslovila malo pač to generalno tudi pač to naše kulturno okolje. Ne vem, jaz sem slišala, ne vem, da se moja sestra nekaj samo promovira, pa ne vem kaj ne. Mislim, naša cela tale filmska scena slonina samo promociji v glavnem enih in teh istih moških ustvarjalcev, tako da dajmo malo tudi to promovirati vsi skupaj, tudi ženske ustvarjalke, pa ne vem, pač, če to počne ženska, to razumeti negativno v smislu samo promocije, če pa to počnejo fanti, pa vsi ploskamo in lajkamo in tako. Tako da jaz bi tukaj malo tudi glede tega pač dala en poudarek glih iz tega, pač, ker so mentorce in vzornice pomembne, in mentori, in vzorniki, ampak malo imamo, pač ker je tak mali prostor, vsake toliko se tole, ena izkrivljena slika rata, no, tako, v javnosti. Ufida, dober si. Sam bom ful kratka. Ena občutek neki, da ti neki pripada, tako malo pažamo pri kakšnih starejših kolegih, ne, ki so naredili mogoče manj stvari, kot recimo Maja Vajs, noči si jo lih omenila. In ja, velikrat tudi jaz to opažam, ne, kakšen halo se ustvari, ko nek starejši kolega zdaj odpre Facebook ali pa napiše pisma bralcev, pa jaz bi moral nekaj dobiti, pa nisem in pol cela filmska scena skoči v zrak in na filmskem centru zazvoni alarm in joj, kaj bomo zdaj? Ne, ampak v resnici, ja, tukaj pa je taka velika, jaz še nisem videla, mislim, to majna samo promocija, ne vem točno, o čem govoriš, oprosti, razen da kdaj povab ljudi na svoj film, ampak nisem še videla pri nobeni avtorici pač tega občutka, da zdaj zato, ker je nekoč nekaj naredila, kar morda je bilo uspešno, ali ne, ali kakorkoli, pa zdaj avtomatično je nekaj pripada. Ne. Celo življenje se moramo boriti vsi mi, ampak nekaterim se to zdi nepošteno, no, tako, in to ponavadi niso avtorice. In ja, jaz bi si tudi želela, da če se že govori o tem, kako je nepošteno, ker nek avtor že 3 leta ni ustvaril celovečernega filma, da mogoče se pol pogleda tudi na drugo stran. Maja. Maja, Sara, Ida, najlepša hvala. Najlepša hvala tudi vam. Zdaj vam pa želim še prijetno popovdne ob projekcijah in drugih dogodkih in tako do konca vikenda.
Hvala. Hvala za povabilo.